Živjo in lepo pozdravljeni v današnjem zdravem zajtrku. Danes si bomo pogledali en prav zelo zanimiv recept in sicer delali bomo tortilja sendvič s tuno. Pokazal vam bom pa en preprost trik, kako vzeti kar 4 različne nadeve, jih lepo preprosto zložiti na tortiljo in vse skupaj zaviti ven. Čudovit sendvič. Ta tortilja sendvič je pravzaprav že kar nekaj časa prisoten po vseh družabnih omrežjih in mislim, da je prav, da si ga pogledamo tudi mi. Začeli bomo tako, da vzamemo pšenično tortiljo. Pšenično priporočam, zato ker se malce bolj upogiba in se vam ne bo tako hitro pretrgala, ko jo boste zlagali. Pšenično tortiljo imam pripravljeno. Sedaj pa takole. Od sredine dol zarežemo tortiljo, takole. In potem bomo zadevo preprosto zložili. Kot sem rekel, mi bomo dodali v tale naš tortilja sendvič tuno z zelenjavo. Tako da vzel bom tuno. In jo preprosto dodal gor. To bo tak zelo dober zajtrk sendvič. Lahko rečemo, tudi za večerjo bi bil v redu. Edin, kar vas moram pa opozoriti, je, da ne dodate preveč zelenjave gor, zato ker zna potem biti malo preveč poln ta sendvič. Takole. Pa itak so 4 nadevi, kar pomeni, da se boste res fino najedli. Nadevi so lahko pa res različni. Mi bomo dodali poleg tune z zelenjavo, bom dodal tukaj le še malce ribanega sera. Se pravi, gradimo našo tortiljo takole po četrtinkah. Tole je tolminc, lahko je tudi čedar, gavda, karkoli imate pri roki. Potem bom vzel še malce rukole, da bo malce sveže zelenjave prisotne v tem receptu. Tudi špinača bi bila v tem primeru zelo fina s tole ribo. Evo. Rukole pa res ni nikoli preveč, ne? In pa še ena zanimiva stvar, ki se mi zdi, da bo zelo lepo pasala v tale tortilja sendvič, so pa umešana jajca. Preprosto, tole sta 2 jajci, jaz bom dodal eno, ker bom naredil 2 tortilji. Lepo takole razmažemo, evo. Zdaj, ko imamo tortilja sendvič pripravljen, takole, pride pa tisti trik, na katerega smo vsi čakali. Kako hudiča zložiti to zadevo? Poglejte, preprosto je. Najprej vzamemo prvo četrtino in jo prepognemo čez drugo. Evo, tako imamo zdaj tuno in sir. Potem preprosto prepognemo še enkrat in prepognemo še zadnjič. Takole, tole je zdaj naš tortilja sendvič, ki je pripravljen in preprosto popekli ga bomo samo na maslu v ponvi in se lepo z njim pocrkljali. To bomo pa naredili seveda po premoru. Jaz sem že kar nestrpen, komaj čakam. Dobrodošli nazaj v zdravem zajtrku. Jaz sem ravno kar popekal naš prvi tortilja sendvič. Če malce ponovimo, kaj vse smo naredili, ne, notri smo, vzeli smo pšenično tortiljo, notri smo dali tuno z zelenjavo, evo, te druge gor, o, fino cvrči. Notri smo dali tuno z zelenjavo, riban sir, v našem primeru je bil to tolminc, rukolo in pa umešana jajca. Vse skupaj smo takole lepo fino popražili na maslu, nekje minuto do 2 na vsaki strani, ravno toliko, da se pogreje, da se tortilja fino zapeče in pa, da se sir stopi. Poleg tega nadeva, ne, lahko date noter, jaz sem poskusil še s humusom, tudi popolnoma čist vegi različica je super, pa po drugi strani lahko naredite tudi sladek tortilja sendvič. Takole. Poglejte, kako je hitro. Lepo minutko, 2 in tortilja sendvič bo pripravljen. Tale trend je res nekaj časa že prisoten na internetu in mislim, da je res potrebno poskusiti, ne? Ker je preprosto, preprosto. Ha, zanimiva zadeva. Takole, naš tortilja sendvič je praktično že gotov, tako da najbolje, tole je bilo kar minutko, malce sem dal preveč ogen sedajle. Priporočam, da imate nekje na sredini, jaz sem zelo imel na sedmici, pa šlo malce čez. 5 je bila super. Tortilja sendvič. Predlagam, da dodamo še zraven mogoče malce kremnega sera ali pa kakšne pa serane skute ali pa nek jogurt, nekaj, da bomo lahko fino pomočili. Še malce rukole, takole. In imamo tortilja sendvič. Ha? Kako zanimiv in zdrav zajtrk. Pripravite ga pa popolnoma po svoje. Želim vam dober tek, lep dan še naprej in se vidimo.